and I'm feeling low. Evo, kot lahko vidite, je danes drugi dan, včeraj sem se še malo navajal na avto, danes pa ga malo bolj podrobno opisal pa pokazal. Seveda uporabljamo clip on mic, kot lahko vidite. Sem pa tukaj na standardnem parkirišču za revije vozil, tako kot sem že naredil za motor. Tako da ja, gremo kar k avto. In sicer imamo tukaj en Chevrolet Aveo 2006 letnik, ki ima 1399 kubikov ter 69 kW moči. Od znotraj izgleda tako. To je zdaj sopotniški sedež. Imamo multifunkcionalni volan, tukaj tipke za nastavljanje zvoka in vsega v bistvu, kaj se tiče radija. Radio ima CD player, je malo starejši, mogoče bom radio menjal, to še vam video. Gremo zapred vrata, ker se zunaj derejo. Tak, zdaj pa dajmo avto vklopiti, takšni je ključ. Tam se pokažejo vse kontrolne lučke, tu je samo bremza, ne vem, če se to vidi. Evo, bremza. Odrečeno, 2006 letnik avto, moram reči, meni osebno, ne mogu ga zdaj zaštartati. Tak je, ko je zaštartan, zdaj bom juto, zdaj imam CD od MK-a noter, tako da ja, drugač pa ima 5 prestov. S tem, da rig verc oziroma vzratna je, da moram noc stisniti pa potem tja. Ima cup holdere, klimo lahko izklopim ta čas, ima cup holdere, dva cup holdera pa enega še tukaj zadaj. Tukaj imam trenutno vžigalnik not, ker pač ne uporabljam vžigalnika tam. Prostor za odlaganje, par stvari, tu spodaj tudi še velik prostor za odlaganje. Tukaj ima v bistvu pepelnik, to je pepelnik. Jaz bom pa to uporabljal, ne vem zakaj, ampak glavnem to je pepelnik. Tak, ima tudi tudi spredaj še prostor seveda, tukaj imam trenutno noter od MK-a album, račun za vožnje, pa dve mali darilci za Lariso. Tak, dajmo ga izklopiti zdaj, bo za brez veze trošili bencina. Ima centralno zaklepanje, pomeni, če stisnem jaz tukaj, gre vse posod dol. Ima zaklep okna oziroma blokado okna. Pač pomeni, da jaz lahko tu kontroliram okna med tem, ko drugi ne morejo. Ogledala, ne, tota stranska ogledala, se tu preko elektronsko nastavljajo, tak da to je tudi fajn feature. In kaj več, tu od znotraj ni za reč, tu od spodaj se odpre za bencin. Moram osebno reči, da od spredaj mi avto zgleda zelo hecen, ampak od zadaj pa niti ni tak slab. Tukaj še je pretlažnik enkrat za vse, da še enkrat to pokažem. Tukaj imam v bistvu zadnji del od tega sedeža, ker ga ne potrebujem. Oziroma, ko bom pač vozil 5 oseb, si jim dal tudi to noter. Potem še imamo tukaj za čistiti dashboard oziroma notranjost avta ter za ogledala oziroma stekla na splošno. Tukaj je komplet prve pomoči, trikotnika varnostnega ter lučke oziroma žarnice. Dospodaj pa je guma, to je ona kolesarska guma oziroma, kako bi temu rekel, ona guma, ko ima določeno omejitev gor, da ne smeš tako hitro voziti oziroma dosti manj kot ponavadi. Tak, takšen je avto od spredaj. Od spredaj mi pač tudi osebno ni najbolj všeč, ampak za prvi avto pa za Jurija 500, stari, najboljši deal, kaj sem ga lahko naredil. Oziroma, en izmed najboljših. Tak je pa od zadaj, ne? Tak sedi zadaj, zelo prostorno, zgleda malo, ampak je res prostorno. Tam še je mizica za sopotnika in ja, to je to v bistvu od avta. Tak. Zdaj pa gremo na eno vožnjo. Bi radi pomagali in enostavno suportali svojega najljubšega youtubera, ampak vam princip donacij ni všeč, ker iz tega vi nič ne dobite. Sedaj lahko tudi na spletni trgovini Epic Games kupujete z supporta creator kodo MEGACREATES
pri čemer lahko kupite razne igre, Fortnite skine in ostale stvari in hkrati pomagate in suportate finančno svojega najljubšega youtubera Mega. Uporabite supporter kodo MEGACREATE sedaj v vašem Epic Games nakupu. Tak, evo, zaštartali smo, rigverc oziroma vzvratno, pa gremo. Kar vlogov ne bom delal, ker je to velika razlika od motovlogov in kot že rečeno, avto je za prevoz, meni osebno, motor pa je bolj za dušo in zabavo in vso ostalo sranje, ne. To moram, to sem tudi opazil, jaz mislil, da bo voženje avta zelo zabavno. Izkazalo se je, da mi je po dveh dnevih bolj ko ne minilo. Jaz mislil, da sem tu z avtom toliko okoli vozil kot z motorom, ampak ne, ne. To je narobno oziroma napačno mišljenje, ki ga imamo. Gremo zapustiti Hofer parkirišče. Nekaj zelo pomembnih informacij in sicer me lahko srečate na dogodku, ki se bo odvijal v Europarku to soboto, to je mislim, da danes je 19.10. ob 16. uri me lahko srečate v Europarku, tako da prite, tam bo tudi Larisa, pa G-Technik in v glavnem lahko se srečamo, lahko se menimo, lahko se slikamo, karkoli si vi poželite. Meni je enostavno svetovno se z vami družiti kot gledalci, to je minimalno, kaj vam lahko vrnem. Tak, zaves vaš support. Ste opazili v bistvu, da se vsak moj video začne z kafejem, ko pač sem v šoli oziroma okolice šole? Fun fact. To je pa to za današnji video, upam, da ste uživali, jaz zdaj grem v Europark in ja, hvala vam za ogled, nasvidenje in adijo.